Dobar dan in lepo zdrav energijske napovedi dneva, z vami sem Andreja, nedelja 23. junije in dan bo zaznamovan z resnostjo, samodisciplino in osredotočenostjo na praktične cilje, saj je luna v kozorogu in prinaša vztrajnost ter usmerjenost v trdo delo. Poudarek bo na doseganju dolgoročnih ciljev in reševanju bolj zahtevnih nalog. Čustva bodo bolj zadržana in bolj objektivno boste pogledali na vse stvari. Dan je primeren za načrtovanje, organizacijo in prevzemanje odgovornosti vsem, kar si želite urediti. Manj primeren pa je seveda za druženje in za ljubezenske sestanke. Vrtnarstvo je čas za korenino, za kaljenje, sajenje, saditev in njego korenov in gomolnic, ki jih tudi vnesite v prehrano. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, raki, device in kozorogi. Barva dneva pa je danes peščena in podpira vašo umiritev in sprostitev. Hvala za pozornost in lepo nedeljo vam želim.